dvoboj med Olimpijo in Mariborom, edini pravi slovenski derbi, ko celo policisti težko mirijo razgrete navijače. A srce je veliko in kri je vroča tudi takrat, ko tekem ni. Le en korak je potreben, podpis pogodbe s konkurenco. Eden tistih nogometašev, ki so mu navijači to najbolj zamerili, je Figo. Leta 2000 je iz Barcelone odšel k Realu. Vsakič, ko je na tekmi konec novembra 2002 izvajal kot, je proti njemu nekaj priletelo, celo prašičja glava. Še huje se je godilo srbskemu vratarju Vladimirju Stojkoviču. Pri Crveni zvezdi je začel kariero, šel na tuje, od tam pa k največjemu domačemu rivalu Partizanu. Najraje ne hodi sam po beograjskih ulicah, so mu grozili, stadion Marakana pa oblepili z njegovimi osmrtnicami. In tudi olimpijini navijači besnijo. Celo Novakovičevo telefonsko številko so objavili, češ zaželite mu vso srečo v novem klubu. Odgovornosti za pisanje po pravih zidovih, tam, kjer je Novakovič nekdaj živel, pa niso prevzeli. Vrednost Novakoviča, ki je zelo pomembno nogometaš in gre k praktično tvojemu nasprotniku, ki je edini konkurenčen v boju za naslov prvaka, je normalno, da ena taka zadeva, ki bo najbolj bolela praktično. A še zdaleč ne prvič. Olimpija kradla igralce Mariboru, Maribor krade Olimpiji. Pove legendarni Brane Oblak. Jaz vem, da je on dober igralec in da bo v Mariboru veliko koristil. Pa tudi, če ne bo, so že dosti naredili, da so ga kupili, da ne bo šel v Olimpiji. Tja, kjer je naredil prve nogometne korake. Mislim, da je Novakovič naredil veliko potezo s tem, da je šel v tujino, ker ga tu niso dosti cenili, ker je bil presuh. On je bil zelo tak, kako bi rekel, švoh za pogledati. Potem je pa ojačil in nekako prišel do te mere, da je reprezentant Slovenije. In zadnja leta najboljši strelec, ki pa bo zdaj ciljal na tista vrata, kjer zanj niso imeli dovolj dobre ali pa resne ponudbe. In to že čez dobra dva tedna.